današnji večer so otvorili mladi glasbeniki iz skupine Salt Peanuts. Gaja, Nate, Vital in Jan, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Ime Salt Peanuts je precej nevsakdanje. Po izgovorjavi bi pomislili, da vsi grozno obožujete Slane Rašide. Odkje je sploh ideja za takšno ime? Ja, v bistvu Salt Peanuts je komad, ki ga je napisal en naših velikih idolov, Dizzy Gillespie. In pa smo vzeli s tem ime, sam fora pa je, da Salt Peanuts je tako precej vsakdanje, ali pa ko bi se reklo temu, ja, vsakdanje. In pač pa smo malo spremenili, šo, pač smo vključili še eno življenjsko opravilo v naše ime. Kakšna pa je reakcija ljudi, ko prvi slišijo to ime? Ej, narobe ste napisali. No pa dejmo spoznati vsakega izmed vas. S ki prehajate? Jaz sem Gaja, prihajam z okolice Ilirske Bistrice, v bistvu z Bača. Fantom sem se pridružila kot vokalistka. To je to. Naprej. Jaz sem Jan, igram kitaro. Sem spostojna. No, jaz sem Nec in igram kontrabas in sem sevc. Sem pa Vita, nisem tudi spostojna. Sva brata pač. Koliko ste pa stari? 21. 20? 18? Tega se pa ne pove. Tega se pa ne vpraša. Kateremu izmed vas pa se je porodila ideja, da bi se združili? Ma v bistvu, odkar sem, mislim z Janem itak, glede na to sva pač brata, ne, itak že celo življenje pač nek džemava doma in tako. Odkar sem pa na konzertorju, nas je pa ta gypsy jazz, ta francoska zvrst glasbe nas vedno ful privlačila. In pa so vedno pač igrala tu in letos poleti smo rekli, že zdaj igral Nejca poklicu, da bomo malo se zjemili. In potem v tistih dneh sem se pa jaz Gaja dobil na pijači. In potem sem rekel, Gaja, daj prid pet, ker sva bila poslušalca itak, pa sva že igrala tako skupaj. In potem, ko je bila na vajah, sem kar jaz prevzel odločitev tudi na mes zdaj, da ona bo kar z nami igrala, tako da. Ja, bi se tako spontana odločitev je bila tako. Nismo se nič prej dosti dogovarjali, na eno vajah sem prišla in sem videla, da to je to. In kakšna je bila vajna reakcija, sta takoj bila za? Ja, to je skupno. Nista imela dosti izbire, ne? Kdaj pa ste ustanovili band? Ste še precej mlado skupila. Ja, začeli smo igrati letos avgusta, no, smo začeli igrati. Mislim, na meni je bil bolj to, da si malo krat močkarsko počivance, pa igravamo na ulicah malo ga tako mladostniško serijamo, no. Pol pa popratelj odko malo bolj. Skratko časa ne je prišlo v resno stvar, ja. V bistvu jaz sem se pa pridružila in en mesec ste vi bili sami, ja. Brez mene. Tako da ne, nekaj stilo. No, vrnimo se na začetek. Tudi začetna glasba, ki ste jo igrali, ste izpustili Gajo. Boste povedali nekaj več o tej glasbi? Zakaj ste jo izbrali? Ja, prva glasba, ki smo jo igrali, je morate poznati še kakšnih filmov, zaradi tega, ki je tako precej znana, je najbolj znan komad Gypsy Jazz, neka himna Gypsy Jazza v bistvu. In inštrumentale igramo še v bistvu sam iz tega razloga, zaradi te, ko smo začeli v bistvu kot trio, no. In smo naredili ogromno programa sam za inštrumental, ki se nikoli nismo predstavili, mislim, si nismo predstavili. Nismo smo imeli ideje, da bi pevko vzeli, no. Nismo hoteli Gaja Vlač po ulicah z nami. Tako da pol smo, pač ogromno komašo z tega repertoarja imamo, tako da pol jih kar uvrščamo noterno. Tako da Gaja je spustila ulice pa šla direkt na oder. Gaja, bolj high society. Kateri dve skladbi pa sledita sedaj? All of me in pa ena zelo poznana iz Titanika, My heart will go on. In zakaj taka izbira? Si mogoče glasbo izbrala ti? V bistvu smo se za komade odločili skupaj. Zakaj smo izbrali ravno ta dva komada? Enega znanga, enega malo bolj za vsa ušesa. No. No, potem vam pa kar prepuščam.
can't you see I'm not good without you? Just take my lips, I wanna lose them. Take my arms, I'll never use them. With your goodbye, left me with eyes that cry. And how can I go on dear without you? Just you took the part that once was my heart. So why not take all of me? Across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Yeah, I guess near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Yeah, and once more you open Ooh.
touch us one time, it lasts for a lifetime. You never let it go till we're gone, yeah. 'Cause love was when I loved you one true time. I hold you in my life. Odlično, bravo. Sem ravno razmišljala, ob Titaniku, ko gledam, se mi že cele solzne oči imam, jokam, ob vaši izvedbi pa to malo zaplesala. Torej, komu oziroma čemu se lahko danes zahvalite, da ste prišli tako daleč? Ste mogoče hodili v glasbeno šolo, ste se učili petja oziroma igranja doma? Ja, jaz osebno sem obiskovala glasbeno šolo, najprej sem naredila 8 let nižje glasbene šole, potem sem eno leto celo imela narejene srednje glasbene šole, poučevala sem se tako v solo petju, kasneje v jazz petju in še dan danes nadaljujem s poučevanjem. Vsi se mi zdi, da smo vsi v bistvu, bili v glasbenih šolah. No? Sem pa tudi res smo malo zgrešeni primerki, kar se tega tiče. Zdaj, ker noben od nas ne igra inštrumente, ki se ga uči v glasbeni šoli. No. Kaj pa ste se učili v glasbeni šoli, če lahko izvemo? Jaz sem začel s klavirjem. Jaz tudi s klavirjem. Ja, jaz sem igral klarinet. Jaz pa harmonik. Sam ne imamo pokrajni izvedbi. Super, ste kar blizu inštrumentom pristali. Bi dodali še kaj drugega o vaših glasbenih začetkih? Je to vaša prva skupina, v kateri ste? Moja osebna je to že tretja skupina. Ok, ostali? Moja je druga, v bistvu. Taka, da ni v neki glasbeni šoli ali nekaj podobnega. Prej sem imel še punk band. Teda smo tudi imeli vsi razen gajeno. Ja, jaz nisem začela z rock varianto, jaz sem šla kar direkt na pop. No, zdaj sem prišla na jazz. Ostaješ zvesta. Ja, jaz sem imel tudi prej take bolj underground, neznane bende, sam so vsi bolj hitro ratli in hitro šli. Ne. Pa ti, Vital? Ja, jaz tudi nisem imel, mislim, prej sem imel bende, sam bolj v drugačnih izvedbah. No. Tako da prav bend, da ni projekt jazz, je to moj prvi. No. In vam je ta zvrst najbolj všeč za sebe? Ja.
Ja. No, že prej smo omenili, da sta med vami tudi dva krvna sorodnika. Jan in Vital, da sta namreč brata. Kako je igrati v bendu z bratom? Pa Jan, povej najprej ti, ker Vital non-stop govori. Ja, v redu, ne? Mislim, kaj ću vam reči. Lahko mava, tako, vaja v bistvu že skoraj doma, ne? Pač posle sem prijema na vaja in sem še zgajal nejcem, uskladimo do konca in je to to. Vital, bi rekel, da je to plus ali minus? Se zaradi tega mogoče več kregata? Ti gre bolj na živce? Kam bolj? Ma ne, jaz mislim, da ne, no. Ko mala o glasbi, kakor to, mislim, mala precej skupnih točno o glasbi, tako da ne, to definitivno ne. No, Jan, ti si Vitalov mlajši brat. Ja. Ti je bil kdaj Vital za vzornika? V glasbi ali pa kako drugače? Ja, definitivno sem začnil, mislim, najprej on začnil kitaro, pa sem jaz, tako da je bil neka vrsta vzornika. Kaj pa ostali? Imate mogoče skupnega vzornika ali pa vsak svojega? Jaz imam prav izrecno nekega vzornika, vsak glasbenik je dober v kakšni drugi stvari, tako da pobiraš najboljše od vsakega. Vse jaz osebno. Pa ti nec? Ja, če bi zdaj začel naštevati vzornike, bi bil tukaj, po mojem, še došti časa, no. Ampak poleg teh slavnih, ne, basistov, pa tudi ne samo basistov, ampak v glavnem glasbeniku, sem tudi vsi učitelji bili velik vzor, no. Vital? Jaz mislim, da sem v familiji Urca je vzornik Gandalf, ne, pač z, v tam smislu. Drugače pa, vzorniki pa ja, definitivno pa si glasbeniki, pač ko so nek naredili, pa tudi tako. Mislim, bolj mi so inspiracije kot neko vzorno. No, če se vrnemo na sorodstvo, kako vidva Gaja in Nejc vidita njun odnos? Se opazi, da sta brata, če ne bi brade. Gledali? Pa ne, vsi se fajn razumeta. Ja. Nič kaj, če, nič posebnosti. Če jedna zamudi na vajo, zamudi sta oba. Ja, napiše Vitr, zamudim 10 minut. Ok, tudi jaz zamudim 10 minut. No, spustite nas še malo v vaše zasebno življenje. Vital, ti se šolaš v tujini, natančneje v Italiji. Uh-huh. Kje pa? Na konservatoriju za glasbo v Trstu. In kako izgleda študij v tujini? Nikoli nisem prav študija doma, tako da sem po moje približno isto, no ne vem, razen kar se tiče pa jezike malo drugače od slovenske, malo drugače pa bo, se da. Pa si jezik poznal že prej ali si se tam učil? Ma to je hecno zaradi tega, ker v srednji šoli sem imel eno profesor za italijanščino, ki je po moja čisto vsaka ura. Ampak kdo bi se na vsaka ura rekla, ja, boste rabili italijanščino, fizike nema italijanščino, pa ja, jaz sem mislil, dej pa foksa, no, dej, ne mori, no, ne danes, no. In potem, ko sem zvedel, ko sem se v četrtem letniku odločil, da bom šel študirati v Trst, jaz si nisem mogel povedati, ko vsi profesor, ja, kaj boš pa šel pa ti in jaz sem vedno, ja, boš šel pa Ljubljano, zgodovino in nisem si mogel povedati. In potem, ko sem v prvem letniku že bil, sem enkrat srečil in sem mi rekel, da sem v Italiji in da nijem pojma, ne, in se, tukaj se je fajn zdravo, aaa, sem ti rekla. No, tako da, ja, mislim, glede jezika je bilo na začetku malo hecno, no. Še posebej prvo noc se spomnim, ko sem prišel v stanovanje in cimer je ful nek navdušen nad mafijo in mi je neka zgodba mafijskega razlagu. Sam jaz pa nisem pretočno štekal, na koga so šle, ali bodo mene počeli, ali se tu Trsto strelijo, ali ne, in tako da to je bilo malo mal grozno. Ampak pa so poruntala sistem in sicer šla se pol, dokor se nismo provadili, sem se imela pre Google Translate. Ampak zdaj pa gre, no, tudi že brez sedano. In zakaj si se pa v prvi vrsti sploh odločil za študij v tujini? No, v bistvu zaradi tega, ker Slovenija, razen na tem srednjošolskem nivoju, ne ponuja akademske, mislim, neko bi rekel, univerzitetne, pač faksa, no, za glasbo, jazz smeri. Je akademijo za glasbo v Ljubljani, ki ima klasične smeri, sem jazz pa ni. In pol pač Trst je bil tle dosti blizu, no. Pa tudi en mojih velikih, en največjih inspiracij, no, Marko Čepak, tudi en od mojih profesorjev je pač tudi dokončal ten študij. In pol sem rekel, da pač ja, tudi. No, kje pa si trenutno, koliko še imaš do konca? Ja, zdaj sem pač tretji letnik, tako tega moram še dokončati. Potem pa če magisterij. To bomo pa videli, kaj pa, kako pa, kdaj. Dobro. Preden se prepustimo glasbi, nam zaupajte še izbor naslednjih
naslednje glasbe? Kdo bo ta, ta pogumni? bo še ena malo bolj na poskok. Ain't got no swing. Izvolite. It's a middle thing if you ain't got a swing. Do a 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 do a. It's a middle thing. All you gotta do is sing. Do a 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 do a. And make no difference if you're sweet or hot. Just give the rhythm everything you got. Because it's a middle thing if you ain't got a swing. Do a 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 do a. Bija tik taka, kliče ljubav, zakaj čekala bi na maj? Zakaj čekala bi na maj? Zakaj čekala bi na maj? Čaka.
No, slišali smo dva komada, napovedali si pa samo enega. Res, da je bil drugi precej znan, ampak vseeno. Gaja, ti ponovno prepuščam besedo, da... Ja, v bistvu smo se odločili, da zaigramo še enega. Imam bolj neposkok pa v slovenskem jeziku, našem lepem jeziku. Ne čakaj na majko. Vsem poznana prelepa pesmica. Dobro. No, če smo se posetili Vitalu, pa sedemo še ostalim. Kako ste vi glede šolanja? Samo sekund. Vredni smo, vredni. Jaz zdaj hodim na višjo strojno, kar ni nič povezano z glasbo, ampak... kar je dobro je to, da mi poleg šule ostane še dosti časa, da se posvetim glasbi in skoristim svoje. Pa Nejc? Torej, jaz sem na centru tukaj, skoraj gimnazijo in zaključujem letos. Ampak potem za naprej pa se bom vredno začel malo bolj resno z glasbo ukvarjati. Mogoče še na srednjo, pa potem pa vidno, no. Bomo videli. In še Gaja? Jaz sem pa v bistvu trenutno tretji letnik na visoki šoli za storitve, smer kozmetika, tako da je glasba en moj večni stranski spremljevalec v življenju. No, lepo. Vital, ti si v Italiji, kako pa potem usklajujete vaje? Ja, v bistvu mislim, da je Vital zdaj kar prisoten, največkrat mene ni. A ne, ker sem med tednom v Ljubljani, pa še vmes nekaj delam, pa stoji njena obveznost, tako da še vedno najdem čas. Kako dolge pa so vaše vaje? Kako sploh izgledajo, no, vaše vaje? Super. Energično. V bistvu trajajo lahko tudi več ur. Včasih si moramo sami reči, ne, zdaj je pa konc 11 ura, glej, mami gre spat, dovolj je. Drugač pa fajn. Bodo še fanti kaj več povedali. Bo se že kaj dodali? Ja, pač, da mi se dosti krat tudi recimo, kot Gaja ne more, se dosti krat tudi sami dobimo pač na vajah, tako pač, da vajamo pač tako, pa ti tak nam to pomeni tukaj nekaj vrte tako. Relaksacija, meditacijo. In, tako da ja. Od vsega stresa, da se omaknete. Definitivno. Definitivno, ko me čakaš vikend, da prideš na vaje, da se spočiješ. No, kaj pa še počnete zunaj glasbenih voda? S čim se ukvarjate? Kakšni so vaši hobi? V bistvu, en od mojih hobijev je glasba. Razen glasbe? V prostem času rada rišem, kaj skuham. Super, pa lahko poskrbi za fante. Ja, niso še tega zaživeli. Glavnem, moj glavni hobi je glasba. Z drugimi stvarmi se dosti ne ukvarjam. No. Pa učenje trenutno, gleda to, da zaključuješ. Tvoj hobi in učenje. Jan? Jaz tudi pretežno z glasbo in različne stvari v glasbi. Drugi hobi pa nimate. Ne rabimo. Je že vsega preveč. Ja, mislim... Jaz sem si celo srednjo šolo, ko sem računal kovalentne vezi in kosinuse in tu sem si predstavljal, kaj bi da, da bi zdaj doma poslušal, ne vem, zadnjo plato od Snarki Papi, pil kofe in pol 4 ure vado in zdaj dejansko to vsak dan delam, no, tako da to je to. Drugač pa v prostem času razperam pa spim, spim pa berem. Pa ste kdaj razmišljali, kaj bi počeli, če ne bi bili glasbeniki? Jaz vsekakor sem, ne, ker sem že na takem faksu. Tako da ja, jaz sem razmišljala, ja, kaj bi počela, če ne bi bila v glasbi. Nikoli se nisem podala v neke profesionalne glasbene vode, vedno mi je bil to glavni stranski hobi. Tako. Zaenkrat še to ostaja, zaenkrat. Dobro. Ja, jaz, če se ne bi ukvarjal z glasbo, bi bil bubnar. No, jaz ne vem, kaj je delo po moje, ampak se moram še odločiti, ker v bistvu je glasba in nešto študirati in moram tudi neko fakse zbrati, ker ni povezan z glasbo. Neko alternativo najdete. Ja. Pa ti, Vital? Jaz bi bil pa najverjetnej gimnazijski maturant. In bi spal in bral. A pa prodajo bi tam vstopence, predpostojnsko ja. No, kako pa bi opisali vašo glasbo vsak z eno besedo? Energija. Jazz. Živancija. Pozitiva. Odlično.
pa ena skupna beseda, razen džeza. Salt peanuts. Salt peanuts, ja. No, pa povejte še, vedli, ja, slišali smo, da igrate džez. Predstavite malo to zvrst, še za gledalce. In pa sveta za me, jaz nisem glasbenica. Ja, mislim, stvar je tam pač, da načeloma ne jaz, ni, ni Toni, no pač ne verjamo prav dejansko zvrsti. To je pač neka sem tako okvirna, na kateri se gre. In če gremo to okvirno stvar gledati, je pač to Gypsy Jazz. To je edina, oziroma, mislim, edina zvrst džeza, ki se je v celoti razvila v Evropi. In sicer so razvili cigani, tam na področju Francije. Sem... Kaj moraš pa še povedati? To je bilo to? O zvrsti. A, o zvrsti. Ja, pač in, ja, in značilna zdaj zvrsti je, pač, da še zdaj igrajo cigani, ki zvijo v karavanah. In večer imajo so tu majhni mulčki, tako kaj laufajo, pa igrajo kitaro tam pred 12 letih in čisto ubijejo sceno. In večer imajo, mislim, noben skoraj teh, ki prav Gypsy Jazz glasbeniku nima glasbene šule, no, pač. Še kaj drugega? To. Dobro, hvala. Pa igrate svoje komade, slišali smo nekaj tujih, pa je mogoče med njimi tudi kak vaš, oziroma vaša priredba. Prav naš komad zaenkrat še ne, bomo ostali zaviti v papirček, da ne povem vsega. Drugač pa ja, priredbe. Ne. Mislim, na vajah se dosti Vital, Nates, Jan, mislim, fanti so vrhunski, izjemni, res se potrudijo narediti odlične aranžmaje, vse skupaj spraviti, da zveni, kakor zveni. Čigavo glasbo pa v največji meri izvajate? Katera vam je tista res najboljša? Se ni enega. Ni imamo neka preferenca. Ja. Ja, različno. Sa sort. Ste pa skromni. Ska prije. No pa, Vital, naslednje vprašanje. Že nastopate? In če ja, kje? Ja, zdaj je ratelo malo mrzlo, tako da ulice malo odpadejo, no. Tako da zdaj se promo seliti v kakšne malo toplejše kraje, spravi kakšne bifeje in tako. Tako da ja, zdaj nek lih kar pošeljamo neke prošnje okoli, nek smo že dobili zavrneno, nek ne. Tako, no, pač odvisno, no. Bo, počasi. Predvidevam, da to rihtaš ti nastope in... Ja, več ali manj. Ampak dost več kot manj. Dost več kot kar manj. Kako pa se tak mlad, še ne uveljavljen bend, sploh ne pripravi nastop, ampak kako prepričaš nekoga, da to vzamejo za bend? Ja, mi probamo prepričati pa s svojimi posnetki. Pač pošljaš posnetke in pol čakaš na maj. V katerem lokalu vas bomo pa lahko videli? V katerem toplem kraju, no? Toplo kraj, tako je, ja, to mi bo šeč. Ja, naslednji koncert, ki bo javen, da se lahko priste poslušati, je v 28.10. v Stars kafeju. Kaj sem prav rekel? Prav, to obsešen. Obsešen, po domače. Ja. Kaj bo tam? Pa igramo še na kakšnih nejavnih. Ja. Ja, smo bolj po obali, no, smo bolj, ja. Tam bolj toplo, pa tudi, tam, mislim, turisto je dosti, no, pa se da tudi tako, mislim, z bari, jim je fajn, pač, če kakšni mulci skačejo zunaj. Privabljajo gosti. In gostinje. Kakšni pa so vaši skupni cilji kot bend za naprej? Ali pa vsaj želja, če ne že cilj? Ma, jaz, mislim, mi smo si dali en tak logo, ki je prvič čisto spontano, sam smo se vsi videli v njem in to je, bohemi, ki živijo svoje sanje. Zato je, ker pač, mislim, tle smo, družamo se, igramo muziko, ki nam je vsem všeč in ne vem, in zaenkrat smo dobili še ponudbe za špile, tako da ne vem pač, kaj češ lepšega po mojo, no. Pač ja, zdravi pač. Smo, ono, res ne rabiš več, mislim. Prepustimo se pač toliko dogajanja, kar bo, bo, če bomo dobili špile, bomo zelo veseli, sami se bomo malo potrudili za to. Če pa ne, pa tudi ugrali. Če ne, bomo pa sami zase. Torej, živite sanjsko življenje. Tako. Definitivno. No, za konec pa nam predstavite še zadnji komad. Zadnji komad bodo pa še fantje sami odigrali, Jan. Bosa Dorado. Ampak še kaj več od tega? Ma presenečenje.
Dobro. Zdaj pa hvala vsem. Vam še zadnjič prepuščam odr. Veliko sreče še naprej. Hvala. Hvala. Dragi gledalci, mi pa se skupaj prepustimo glasbi. Jaz gledam, če ste točni. No, ne. Okay. Okay. Thank you.
Thank you.